Letos bo minilo natanko 100 let, odkar se je 19. decembra leta 1922 v Šoštanju rodil pesnik, jezikoslovec, prevajalec, udeleženec narodno-osvobodilnega boja in narodni heroj Jugoslavije Karel Destovnik Kajuh. Še eden izmed naših mladih lirikov, ki jih je doletela prezgodnja smrt. Kajuh je začel pesniti v nižji gimnaziji. Svoje prve pesmi pa objavil že leta 1938 v Slovenski mladini. Njegove pesmi so bile za tisti čas zelo aktualne in odzivne. Njegovo delo je bilo že v zgodnjih dijaških letih usmerjeno k stvarni akciji, k fizičnemu in duhovnemu dejanju. To prikazuje njegovo tedanje delovanje in pesnikovanje, sodelovanje pri političnih in kulturnih akcijah ter dosledna podreditev osebnega življenja revolucionarnemu boju. Kajuh velja za tipičnega predstavnika slovenske književnosti prve polovice 20. stoletja. Med partizanskimi pesniki je najpopolneje utelesil ideal partizanske lirike. Oblika Kajuhovih pesmi je preprosta. Njegove revolucionarne in preproste ljubezenske pesmi so bile med slovenskimi partizani zelo priljubljene. Z njimi je skušal mobilizirati vse sile za boj proti okupatorjem in vlivati vero v ponovno svobodno življenje. Med njegova najpomembnejša dela spadajo slovenska pesem, cikel ljubezenskih pesmi ter pesmi Materi padlega partizana, Materi 3 partizanov in Dekle v zaporu. Prva tiskana izdaja njegovih pesmi je izšla v Klopčičevem uredništvu leta 1945 v Ljubljani. Mladega in ambicioznega Karla Destovnika Kajuha je pri njegovih še ne 22 letih doletela kruta usoda. Malo pred koncem vojne je namreč v napadu nemške izvidniške patrulje padel v bližini svojega doma. Pomlad prihaja po dolinah in hribih, bujni rož je natrosila, že vejenje golo cvetjem je obsula in naravo tožno prej v gaj veselje je primila. Pomlad prihaja, a v duši moje cvetja ni cvetja, ne sladkosti, le trno bolno dušo mi pripeva, ki išče novega življenja sveta in našla je nekoga, ki trne je pobral in ki iz sladkosti kupu pitje dal. Pomlad je prišla, duši ni več osata in trnja, z nežno roko ga nekdo pobral. In ko pomlad mine, mar takrat spet se vrnejo srce mi bolečine. O ne, ves čas bo ljubica pri meni stala in osa trnje z duše moje bo jemala. Vsak večer z mrtvaškim prtom hiše okostnjake mrak pregrne. Vsak večer med razvaline črne veter iz svobodnih gor zapiha in med razvalinami takole vzdiha. Vsak večer prihaja med požgane hiše, kjer nekdaj na oknih so rdeče pelargonije cvetele, kjer pod oknom fant dekletu kmečki nagelj je v lase pripenjal. Zdaj je žalostno in pusto tod. Fant, ki je dekleta z rožo bil okitil, je obležal v hostah lansko zimo. In dekle, v zaporih so umirala dekleta. Kmalu vel bom po slovenski zemlji, pel bom, vriskal od veselja. In junaški partizan bo z nagljem okrasil lase dekletu. Vse drugače, lepše bo takrat na svetu. Pomladni sonet. Ob starem mlinu, blizu borov nizkih,
Ni več vetrov in rož ledenih, zametov ni in stez sneženih, izginil let s koles jemlinskih. Ob mlinu blatna pot v dolino vodi, nad njo se bele breze pnov v nebo. Ob brezah belih reže plug zemljo, za plugom kmet v razoru hodi. Samoten, tih poslušam vetra melodijo, harmonik glas se čuje vmes, voda pomladnih slišim melodijo. In v mislih zrem brezmejnih rek sinino, ki bodo kmalu čez in čez preplule zdanih rek temino. Ko človek bo človeka prepoznal. Zakaj ne nosite v dlaneh svojih src, ljudje? Zakaj vam niso vpisane v očeh vaše misli in želje? Kajti prav v teh dneh, ko je vsaka slutnja greh, ko si vsak želi uteh in skriva vsak po svojih se poteh, prav v teh usodnih dneh bi morali nositi vsi srca v dlaneh. In kadar bi se zavedeli, kaj naš up velja, kaj velja naš težki boj, da ni malo naših, da nas je nebroj. Ljudje, če v vaših bi očeh razbral, po kakšnih hodite poteh. In če vsakdo od vseh srca na dlan bi dal, da človek bi človeka prepoznal. Takrat bi v hipu stari svet propal. Drobna pesem, jaz sem droben list, ki drevomu daje hrano. To drevo iz zemlje rase, zemlja pa je vir življenja. In življenje vir človeštva, in človeštvo to je hrast, ki človeku daje rast. Večerna impresija. Nocoj je čuden večer. Brezmejnost nebesa je skromna tako, da vso bi jo mogel zajeti z dlanjo. Nocoj je bajen večer. V tolmunu se luna nemirno blešči, opojne skrivnosti mi lijejo v kri. Nocoj je velik večer, v vseh mislih upornih je sladek nemir, pravičnosti slutim, ljubezni izvir. Čas, ki bo prišel, je blizu nocoj. Naša pesem. Moja pesem ni le moja pesem, to je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem, to je boj vseh nas. Biti mlad v teh težkih časih, to se pravi brez mladosti biti mlad. Zreti starega sveta prepad, skrivati premnogo nad. To se pravi biti mlad. Pa je vendar sreča biti mlad. Biti mlad in poln nad. Norec. Hodil je po ulicah in se smejal, venomer smejal. Poljubljal plotove in šipe ogromnih izložb. Otroci pa so ga dražili in se mu smejali. Ves razgaljen je hodil okrog. Nihče se ga ni usmilil, niti Bog. Govoril pa ni ničesar.
Le smejal se je, smejal, kot da bi bil najsrečnejši na svetu. Slednjič ga je orožnik z medaljo odgnal. Samo milijon nas je, milijon umirajočih med mrliči, milijon, ki pijejo mu kri biriči, en sam milijon, ki ga trpljenje krotoviči in vendar ga nikoli ne uniči. Nikoli in nikdar. Zato, ker nismo trhle bilke, ki potoči ovene, ker mi nismo le številke, smo ljudje. Edino hlapci cvilijo ponižno kakor psi in lajajo, da nas je malo, da bi v uporu vse pobralo. O, če ljudi bi ne bilo pri nas, ljudi, ki ne ubogajo na vsak ukaz, tedaj bi nas že kdaj odnesel plaz. Tako pa še živimo, čeprav nas je milijon samo. Zdahnili bi, da ne trpimo z uporno dvignjeno glavo.